dan in lepo pozdravljeni. Danes nadaljujemo serijo naših mis, ki smo jo naslovili Gradovi na razpotju. Kot veste, smo v prejšnji sezoni, če smem tako reči, v tak način predstavili pet grajskih stavb, ki so bolj ko ne ogrožene. Začeli smo z Slivnico pri Mariboru, nadaljevali potem s Podčetrtkom, Betnavo, Cmurekom in končali potem v maju z dvorcem Ponoviče pri Litiji. Posnetke vseh teh naših dogodkov lahko najdete na naši spletni strani Zgodovinskega inštituta Milka Kosa. Danes bi pa predstavili dvorec Šrajbarski Turn, enega z mojega stališča najbolj zanimivih dvorcev, pa zaradi tega, ker je bil v lasti družine Auersperg. Dvorec ima razgibano arhitekturo, bogato zgodovino in lepo okolico, vendar žal je prazen in počasi propada, kar je še bolj opazno, ker so v bližnji okolici številni gradovi zelo lepo urejeni. Podobno kot večina drugih gradov, tudi Šrajbarski Turn nima neke raziskane, zaokrožene zgodovine, ampak so se raziskave so bolj kot ne parcialne. V zadnjem času je predvsem Igor Sapač naredil mogoče en tak manjši preboj, ko je povezal Šrajbarski Turn z bližnjim Reichenburgom oziroma lastniki Reichenburga Šrajbarskega Turna in tudi Brežic so bili v začetku 16. stoletja isti. No, en zanimiv detalj, ki ga je pa pred parimi leti odkril moj kolega Miha Kosi, odkot poimenovanje Šrajbarski Turn, to me je vedno zanimalo, ne? On je odkril, da je to pravzaprav bil nekoč celjski fevd, se pravi, celjski grofi so podeljevali ta turn, ta stolp svoje klienteli in 1436 so ga podelili nekemu Andreju Šrabasu in zelo verjetno po njem se imenuje tudi Šrajbarski Turn. O zgodovini in o samem dvorcu bo največ povedal Igor, mogoče samo na kratko, da omenim, da so njegovi lastniki po Reichenburški bili potem Janez Krstnik Valvazor, prvi Valvazor na Kranjskem, za njim potem njegovi dediči Moškoni, dokler ni potem v sredini 17. stoletja prišel v last družine Auersperg in ostal v lasti Turjaških do začetka 20. stoletja, ko je ga Erwin Auersperg izgubil verjetno zaradi kvartopirskih dolgov. Kupila sta ga dva podjetnika iz Verta oziroma Vrhnike. Potem je večkrat menil lastnike v 20. stoletju. Na koncu so ga imela družina Trenc, ki je, kolikor mi je znano, skušala v njem v gradu narediti neko letovišče. No, po drugi svetovni vojni so bila pa njen stanovanja, zadnje čase, zadnje leta je pa žal prazen in je v lasti Ministrstva za kulturo. Z nami bodo o Šrajbarskem Turnu danes govorili ljudje, ki se na to kar precej spoznajo. Tukaj bi predstavil najprej na svoji levi gospo Marijo Reže Kampič, konzervatorko z Ljubljanskega zavoda za varstvo kulturne dediščine. Potem gospod Lenko Kuševič, ki je z Ministrstva za kulturo kot predstavnik lastnika. Potem tukaj Alenka Čanelič Krošelj, še to pred kratkim zaposlena v Mestnem muzeju Krško, zdaj pa direktorica Posavskega muzeja Brežice. Potem je gospod magister Miran Stanko, se pravi župan občine Krško in pa seveda nepogrešljivi Igor Sapač, ki mu bom zdaj kar predal besedo, da nam predstavi malo Šrajbarski Turn. Ja, hvala lepa, lepo pozdravljam. Skušal biti kratek, ampak pravzaprav se to čisto pri tej stavbi ne da, kljub temu, da gre za relativno mlado stavbo, primerjavi mogoče z Cmurekom iz ene od prejšnjih okroglih mis, ampak stavbo, ki ima zelo pravzaprav pestro zgodovino, pestro gradbeno zgodovino, številne nekatere zanimive detalje, da bo mogoče cela zgodba malo lažje razumljiva, se pripravo tako običajno spet nek nabor slikovnega gradiva, ki mora lažje ilustrira to celotno zgodbo oziroma problematiko, te zanimive stavbe oziroma lahko rečemo kar zanimivega območja. Gre za seveda danes za neko renesančno arhitekturo, prav letos lahko rečemo, da nekje praznuje 500. rojstni dan
Leta 1515 je bil tisti znameniti vseslovenski kmečki upor, takrat srednjeveškega predhodnika te arhitekture, kmetje v plenju in verjetno je to nek vzrok, da potem več desetletjih pravzaprav nastaja ta veliko potezna, lahko rečemo, renesančna arhitektura, ki je res ena najbolj zanimivih mogoče v slovenskem prostoru. Ne, že dolgo, več desetletij nazaj, pravzaprav so vidnejši raziskovalci arhitekturne in umetnostne dediščine na Slovenskem opozorili na velik pomen te stavbe od Naceta Šumija kot nekega pionirja raziskovanja renesanse pri nas, potem do Emiljana Cevca, Ivana Stoparja, v zadnjem času Daše Pahor. Stavba je res izjemna in bi rekel en tak že na prvi pogled seveda opazni detalj, to veliko arkadno dvorišče, eno največjih, pravzaprav, kar jih je v 16. stoletju, takoj pravzaprav, ko se je renesansa pri nas uveljavila, nastalo. In seveda, grajska stavba je bila že posebne pozornosti deležna, razmerno zgodaj, že Valvazor v svoji topografiji namene tako kar razkošno upodobitev iz kavalirske perspektive, ne, ki na eni strani kaže tisto, lahko rečemo, trdnjavsko zaprtost navzven, navznoter te veliko potezne arkade, ne, in pa seveda ta nepogrešljiv grajski park, ne, ki naveže samo arhitekturo na okolico, ki je bil očitno že v 17. stoletju izjemno bogato oblikovan, kar tudi kaže ta trostov bakrov jaz na osnovi Valvazorjeve ribe. No, sama stavba pa mogoče ni tok pravilna, če recimo pogledamo tloris, te tlorise je tik pred drugo svetovno vojno posnel arhitekt Janez Trenc, eden od Plečnikovih učencev, kot sodelavec Marjana Mužiča, enega prvih arhitektov konzervatorjev pri nas, hkrati pa sin zadnjega predvojnega lastnika gradu oziroma dvorca. No, po teh tlorisih vidimo, da mogoče tukaj nimamo še upravka za neko arhitekturo, ki bi bila v smislu renesanse popolnoma geometrično pravilna, da bi to, bi rekel, osnovno tajni dvig nek kvadrat z enakimi stolpi, ampak se še malo ta arhitektura igra z neko srednjeveško tradicijo. Ne, se pravi, vsak od teh štirih vogalnih stolpov je malo drugačen. Osnovni tloris je trapez, oziroma malo se približuje nekemu rombu. Ne. Kar kaže, da je to neka arhitektura, ki je res nastala še v nekem zgodnem obdobju renesanse, ko se je renesansa pri nas še le postopoma uveljavljala. Enako kaže kot fasade istega arhitekta, ne, to je, se vidi še neka velika kultura risbe, ne, ki je seveda pogojena za to Plečnikovo arhitekturno šolo, ne, neka kultura risbe, ki je danes pravzaprav več ne poznamo, ne, kljub vsej napredni računalniški tehnologiji. Sam grad je zanimiv tudi, kot rečeno, kot nek tak primer zgodne renesanse, ker se prepletajo neki različni elementi. Eni kažejo še malo srednjeveško tradicijo, tako kot recimo tole okno v pritličju enega od grajskih traktov, ki je še tako malo na gotski način oblikovano z nekimi porezanimi vogali. Ne. Po drugi strani pa arkade, ne, ki so pa že, lahko rečemo, pravilen renesančen element, kvadrat z polkrožnim blokom na vrhu. In pri tej arhitekturi je pa zanimivo, da srečamo tudi celo vrsto nekih izjemno pomembnih, zanimivih detaljev, ki jih na drugih naših grajskih stavbah iz obdobja renesanse oziroma 16. stoletja ne srečamo. Recimo okenski okviri, ki imajo tu nek niz nekih polkrožnih elementov, potem okenski okviri z takšnimi kamnitimi rožami, pokaže na neko izjemno ambicioznost te arhitekture in kot rečeno na drugih gradovih v slovenskem prostoru tega ne bomo srečali. Mogoče najbolj zanimivi so pa kapiteli stebrov, arkad na dvorišču. Vsak je pravzaprav zgodba zase, zelo kompleksno in zanimivo oblikovali detalje, ne, od nekih motivov, balustrov na kapitelu, do recimo nekih kompozitnih zgodb. In spet elementi, ne, ki jih recimo drugod v Sloveniji na arkadnih dvoriščih, grajskih stavb pri nas ne bomo našli. Je pa par primerjav, ki nam omogočajo, da nekje umestimo to arhitekturo v nek širši kontekst in približno določimo čas, v katerem je nastala. Zdaj, najbližja primerjava je cerkev v Leskovcu pri Krškem, ki ima
podobno oblikovane kapitele, ne, seveda pa celota učinkuje precej bolj srednjeveško, precej bolj gotsko, zaradi seveda predvsem tega šilastega oboka. Potem nekaterim kapitelom na Schreiberskem turnu so recimo podobni kapiteli na teh dveh portalih, levi je na cerkvi v Jerenini v Slovenskih Goricah, ki je datiran z letnico 1548, desni pa na dvorcu Olimije v Posotelju, ki ima na portalu te značilne kompozitne kapitele. Ne. Potem kamnite rože, ne, ki jih srečamo na Schreiberskem turnu, se recimo pojavljajo pri nas na gradu Cmurek, na glavnem portalu grajskega jedra, pa na glavnem portalu gradu v Velenju. Prvi portal tam je z leta 1545, drugi je datiran z letnico 1558. In nekaj podobnega najdemo tudi na portalu Rotovža oziroma mestne hiše v Mariboru iz leta 1565. Vse te arhitekture so zgradili komaski, ne, se pravi stavbeniki, ki so prišli tam konec prve tretjine 16. stoletja na Štajersko iz okolice Komskega jezera. Ne, tu gradijo predvsem neko utrdbeno arhitekturo. Glavno ime oziroma glavni imeni, ki združujeta pravzaprav te mojstre v eno delavnico, sta Domenico in pa njegov brat Andrea Delalio in vredno jih je treba tudi povezati z Schreiberskim turnom. Zdaj, kdo je pa pravzaprav kriv, da je nastala ta zanimiva in tak izjemna renesančna arhitektura? Dolgo časa o tem pravzaprav nismo nič kaj dost vedeli. Tisto prvo ime, nekak, ki se je pojavljalo med lastniki te stavbe, je bil Janez Krstnik Valvazor, prvi Valvazor na slovenskem ozemlju, ne, ki sicer ni bil neposredno povezan z poznejšim polihistorjem. No, pred tem pa je pravzaprav vzevala neka vrzel. Ne, šele v zadnjih letih se z različnimi raziskavami pojasnila dejansko, kako je prišlo do te arhitekture. Ključ do vsega so ti trije grbi na glavni fasadi, na trikotnem čelu dvorca, ki dolgo časa ni bilo mogoče razvozlatno, v zadnjih letih se to pojasnilo, se gre za tri grbe. Na levi strani je grb družine Reichenburških, se pravi izjemno pomembne družine, predvsem tam okrog leta 1500, ki je seveda posedovala sosednji grad Reichenburg, pa potem tudi pomembno vplivala na ponovno gradnjo Brežniškega gradu. In druga dva grba sta pa na sredini grb tirolske rodovine Trauzon in pa na desni strani grb rodovine Klesne. Zdaj, če seveda te grbe povežemo, ugotovimo, da gre na levi strani za grb Hansa Reichenburškega, sina tistega znamenitega Reinprechta Reichenburškega, enega vodilnih vojskovodij kralja Maksimiliana, ki je umrl leta 1505. In Hans Reichenburški živi do leta 1522, ima Brežice, ima Reichenburg, Schreiberski turn in pa tudi zelo pomembna posest je ta znameniti Riegersburg na avstrijskem Štajerskem, ne, kjer tudi gradi cerkev. Ne, to sta nekaj tudi dve zanimivi povezavi, tam tak, bi rekel, dodatna zgodba, ne, cerkev v Leskovcu pri Krškem in cerkev v Riegersburgu ima ta nekaj zanimive paralele, ki jih do zdaj še nekako nismo uspeli podrobne proučiti. No, Hans Reichenburški je poročen z Evo Trauzon, zato ta njen grb oziroma grb njene družine na sredini. Ne, iz rodovine Kles pa je bila mati Eve Trauzon, ki je bilo ime Uršula. Očitno je sta rodovini Trauzon in Kles precej pripomogli tudi verjetno finančno k nastanku te renesančne arhitekture. Kot rečeno, verjetno glavni vzrok, da so sam grad oziroma dvore začeli graditi, bil verjetno tisti kmečki upor leta 1515. Zdaj, kakšna je bila škoda, je težko reči. Na vsak način je tisto, kar je prej tukaj staro, bilo nekaj izjemno skromnega, nek turn, ne, se pravi nek stolp, ne, ki očitno več ni zadoščal ambicioznosti družine Reichenburških, ne, ki je seveda imela pogled v, lahko rečemo, najpomembnejše gradbene podvige na Habsburškem ozemlju v času tam okrog leta
1500, ne, očitno se potem odločijo za neko tako ambiciozno novo gradnjo, ki poteka verjetno istočasno približno z eno veliko potezno prezidavo sosednjega gradu Reichenburg, prav tako kot posledico tega kmečkega upora leta 1515. Se pa gradbena dela na Šrabelskem turmu očitno zelo dolgo vlečejo, ne, nekak zaključek se zgodi potem šele okrog sredine 16. stoletja, ne, na to pokaže ta druga dva grba, ne, ki šele pred nedavnim smo jih uspeli razvozlati, ne, levi grb, spet grb družine Reichenburških, ta pes oziroma lev na nekem ščitku, ne, na desni strani pa grb družine Stubenberg in sicer tiste veje, ki je živela na gradu Würberg pri Ptuju, ne, na to pravi tisti würberški zmaj oziroma črv, ne, kombiniran z štubenberškim sidrom, ne, spet gre za grba Krištofa Reichenburškega, ne, Hansovega sina, ne, in njegove žene, ki je zvirala iz Würberka, ne, in spet tu se kaže neka možna povezava z temi znamenitimi stavbniki, se pravi Domenikom in Andrejom Delalijem, ne, nekak vse kaže, da sta ta dva stavbnika sodelovala tudi pri eni veliko potezni prezidavi gradu Würberg malo pred sredino 16. stoletja in to je ena od možnosti, da sta prek Würberka oziroma prek družine Stubenberg prišla tudi iz Štajerske na drugo stran, se pravi na krajinsko stran Save do Šrajberskega turna. Druga možnost je pa tudi ta, da sta Domenico in Andrea Delalije do Šrajberskega turna prišla preko Brežic, kjer sta sodelovala pri načrtovanju Brežiškega gradu, s tem, da ta varianta je mogoče malo manj verjetna, ker sta na Brežiškem gradu začela sodelovati razmeroma pozno, verjetno že takrat, ko je se na Šrajberskem turnu precej gradilo oziroma dogajalo. No, stavba okrog sredine 16. stoletja bi bil takšno podobo, malo nepravilno, ne, kar res kaže, da je začelo nastajati res tam kmalo po tem kmečkem uporu 1515, ko še, bi rekel, tiste popolne renesančne oblike niso bile razvite v smislu, da bi tu prišlo do neke popolne geometrične pravilnosti. Takšne podobe pa seveda ta arhitektura ne obdrži do danes, ampak je poznaje še nekajkrat spreminja in najpomembnejša predelava je tam čas okrog leta 1770, ko se iz neke vsaj navzven utrjene rezidence spremeni v neko sodobno baročno rezidenco, dobi novo glavno fasado, grajski park, ki je zelo zanimiv. In zdaj spet tukaj vse doslej nismo uspeli odkriti nekaj pisnih virov, ki bi bolj podrobno osvetljili, kako je do te predelave prišlo, ampak jasno je, da je to čas okrog leta 1770 ena opora za to datacijo je tudi recimo ta upodobitev v sobi gradov v gradu Tišece, kjer imate recimo na levi strani za primer Tišeški grad in pa na desni strani Šrajberski turm, že za to novo baročno fasado. No in tudi zelo zgovorna je seveda sama grajska fasada, ne, ki že kaže na nek tist, lahko rečemo, v zadnji stadi baroka pri nas, ne, ki se pozni barok začne prevešati v klasicizm, ne, fasada je kljub temu, da je dokaj bogato razgibana, zelo ploskovita. Ne, takšne zadeve je na Kranjskem v tistem obdobju pravzaprav ustvarjal samo en človek oziroma eno tako pomembno ime, to je Lovrenc Pragar, Dunajčan, ki je tam okrog sredine 18. stoletja prišel v Ljubljano. Ne, tu potem na začetku 60. let 18. stoletja nadomesti kranjskega deželnega stavbnega mojstra Matijo Perskega, ne, prevzame njegovo delavnico in njegovo soprogo in potem tudi za Auersperge celo vrsto pomembnih arhitektur realizira, ne, od dvorca Višnje gori do cerkve v Nemški Loki na Kočevskem in vse kaže, vse veliko po nekih teh formalnih značilnostih, da je on kriv nekaj svega za to fasado Šrajberskega turna. Investitor je Richard Auersperg, en zelo ambiciozen gospod, ne, ki je tudi precej zadolžen, vse to, kar po virih kaže, ne, očitno je precej tega njegovega denarja šlo za obnovo grajske stavbe, pa ne samo to, ampak tudi celega kompleksa. Ne, takrat nastane tudi pristava pred glavno grajsko fasado, ne, ki ima ohranjeno oziroma obnovljeno letnico
1770 na nekem strešnem oknu, ne, potem poseže na samo grajsko križišče, kjer nastane neko novo čelo z uro, neka sončna ura. Potem, tako kot običajno, že skoraj bilo v tem času, v 18. stoletju, grad dobi tudi novo baročno stopnišče, ki je bolj reprezentativno, bolj udobno od renesančnega. Ne. Podobno se v tem času dogaja na številnih, pravzaprav renesančnih dvorcih oziroma gradovih pri nas, tudi recimo Krumperk, Brdo pri Lukovici, vse te arhitekture dobijo neka bolj udobna baročna stopnišča. No, pomembni je pa seveda grajski park, ne, ki poveže res to arhitekturo za širšo okolico, gre za povečavo nekega starejšega parka, ki ga kaže že Val Vazarjevo podobitev. Ne. Cela zadeva je zelo zanimiva, ker se prilagaja temu neravnemu terenu, ne. Gre za tako stopnjevano kompozicijo, ki iz nekega formalnega baročnega parterja potem postopoma prehaja v neko vedno bolj svobodno krajinsko zasnovo in se potem počasi staplja z naravno okolico. Tu noter seveda stoji tista obvezna oranžerija, ne. In seveda danes vse skupaj ohranjeno v fragmentih, ampak še vedno kot območje je celota intakta in se je dalo še vse v tistih ključnih sestavinah dokaj dobro obnoviti oziroma prikazati. Ne. V tem času nastane potem še neka dodatna zunanja pristava, ne, ki kaže na neko posebno gospodarsko moč tega gospodstva. Ne. In posebni del celega areala je pa tudi ta mavzolej, ne, ki pa ni baročna arhitektura, ampak je že zgodba iz druge polovice 19. stoletja. Arhitekt Lujev iz Graca to postavi. Ne, seveda, to je edin, lahko rečemo, tak reprezentativen, monumentalni mavzolej v okviru grajskih parkov na Slovenskem. Seveda pa ni nastal slučajno, ampak seveda tudi kot nek posebni spomenik Antonu Aleksandru Auerspergu oziroma pesniku Anastaziju Grünu. In seveda zaradi tega velikega pomena vse skozi, lahko rečemo, kar zgledno zdrževanje vse te premene časa do zdaj dobro prestal. Prav zaradi Anastazija Grüna je grajska stavba v drugi polovici in še zlasti proti koncu 19. stoletja deležna posebne pozornosti, ne, dobi tudi celo vrsto različnih upodobitev v časopisih, v teh reprezentativnih knjigah, ki predstavljajo krajinske in tak naprej. In deležna je tudi razmeroma zgodaj, že lahko rečemo pozornosti fotografov, ne, malo potem pravzaprav, ko se fotografija uveljavi, tu že nastane nek fotografski album, ki kaže ne samo zunajščino, ampak tudi recimo tiste najbolj zanimive notranje prostore, ne, od družine, od galerije prednikov na arkadnem dvorišču, ne, do niza prostorov v notranjščini, ki imajo seveda že neko tako lahkotno, bidermajersko obliko, ne, dost od očitno nekega baročnega razkošja v tem času več ni ostalo. Ne. In na srečo je tudi v Šrajbarski turn ena od tistih grajskih stavb, ki je sicer danes prazna, ampak nekaj originalne opreme se je le še ohranilo na različnih lokacijah, ne, od enih zanimivih baročnih sani v Posavskem muzeju, ne, do potem kosov sobe Anastazije Grüna v Narodnem muzeju, potem je Zibelke in tak naprej. In seveda grad v razmeroma dobrem gradbenem stanju dočaka tudi drugo svetovno vojno, na srečo jo preživi, ne, se izogne usodi večine dolenjskih gradov, ki so požgani in potem večinoma tudi podrti. In tudi še tam leta 50, vse po teh fotografijah, ki so ohranjene, vidimo, da je bil pravzaprav v odličnem gradbenem stanju, dobro vzdrževan z, bi rekel, intaktno fasado, zastekljenim dvoriščem. No, potem se pa začne nek počasen propad, ne, grad doživlja podobno uzodo kot večina naših podobnih grajskih stavb, ki se spremenijo v neke stanovanjske kasarne, ki nimajo urejenega upravljanja. Ne. Najbolj tak, bi rekel, to usodo lepo ilustrira ta fotografija, ne. Baročni oltar v grajski kapeli tik pred koncem druge vojne, res je taka lepa poznobaročna celota, ne, potem današnji posnetek, ne, kapelo opustijo, usoda oltarja je neznana, na lokaciji oltarja pa nastane stranišče za te vse številne stanovalce grajske stavbe. No, grad sicer, ker ima to funkcijo stanovanjske kasarne, le, bi rekel, doživlja neke sprotne
vse zasilne vzdrževalne posege, ne, ki pa niso preveč tenkočutni, ne, tudi na tak način, bi rekel, gredo po zlu nekateri zanimivi detalji, ne, tudi imamo še leta 1585, recimo ohranjen strešni stolpič grajske kapele, ne, potem pri naslednji sanaciji strehe že odpade, ne, tudi spet vidimo neko tako značilno usodo oziroma tudi odnos do, na tak način do te naše arhitekture, ne, da sicer nekaj obnavljamo, ampak nimamo pri tem nekega posebej tegočutnega odnosa, ne, posebej tu gre izpostaviti recimo streho, ne, pri nas kar, bi rekel, je neka vsakdanja praksa, da pri prenovah tovrstnih objektov odstranimo staro strešno kritino, ne, čisto drugače recimo, kot bi ravnali v, ne vem, v sosednji Avstriji ali pa na sosednjem Hrvaškem, tak primer je recimo tule zdaj ravno sanirajo iz približno istega časa, kot je Šrebrski turn, ostanke starega gradu v Krapini na Hrvaškem, ne, se recimo tisto, kar je bilo od historične kritine ohranjeno, lepo zbrali, vse en del te strehe na novo pokrili z originalno staro kritine iz 16. stoletja. Ne, tak lep primer je tudi, ki kaže, da je to možno, so recimo Banski dvori v Zagrebu, ne, ki so bili leta 91 raketirani, ne, streha je bila precej preluknjena, ne, pa so kljub temu te stare strešnike, kolikor se je dalo potem to zgledno ohranili. Ne, pri nas pa recimo žal Šrebrski turn v, prav v teh zadnjih dveh desetletjih kar pretežen del stare kritine, ki je vse deloma verjetno še izvirala 16. stoletja, propade, ne, in pač danes imamo to neko industrijsko opečno kritino. Ne. Potem se pa seveda dogaja tudi nekaj, bi rekel, bolj ali manj stihijske predelave, na tak način precejšen del teh kapitelov renesančnih na arkadnem dvorišču propade, ne, v notranjščini se nabirajo kupi na vlake, ne, kljub temu seveda, da stavba na srečo ne doživi nekaj take krute usode, tako kot mogoče Ravno polje ali pa v zadnjem času Slivnica, ne, seveda neko propadanje iz leta v leto bolj očitno, ne, zelo lepo tole recimo ilustrira ta grbovna plošča na glavni fasadi zakoncev Auersperg in pa Falkenhayn, ne, ki je v zadnjih 20-ih letih pravzaprav že do polovice, lahko rečemo, razvaljena, ne, in kaže, kako sam grad počasi doživlja neko usodo, ne, ki pelje pravzaprav do neke negotove prihodnosti. Zaenkrat mislim, da je bilo povedanega kar dobro, bo še preveč. Hvala lepa Igorju. Zdaj bi pa kar nadaljevali, pa bi najprej dal besedo odgovorni konzervatorki, gospe Mariji Režek-Kampič, da nam pove, v kakšnem stanju dejansko je grad, kaj se na njem dela, oziroma, da še mogoče poveste, konzervatorski načrt za grad je dejansko že narejen, ne? Tako, jaz sem poznanje povedala, no, mislim, v uvodnem delu je bilo povedano, da tukaj, vam rekla, so bile izvedene zgolj parcialne raziskave. Dejstvo je, da v času izdelave samega konzervatorskega načrta, govorimo o, bomo rekli, začetku leta 2009, je bil grad naseljen. Sprva je, bomo rekli, občina poskrbela za to, da je stanovalcem našla primerna nadomestna stanovanja in nato je bil, če smo čisto pošteni, grad očiščen. Dejansko je bil grad založen, bomo rekli, za različnimi odpadki, takimi drugačnimi, okolice je bila zaraščena. Skratka, tukaj gre velika zahvala tudi občini in vsem vpletenim, da so v tistem času sploh, bomo rekli, očistili grad, da je bil možen dostop van in da so bile izvedene, lahko rečemo temu, celovite raziskave. Govorimo tako o preiskavah arhivskega in dokumentarnega gradiva. Dejstvo je namreč, da ravno navezava rajhenburških za rajhenburškimi vitezi in razvozljava, bomo rekli, heraldičnih znamen in grbov, ki so še ostali na fasadah, je bila na nek način razvozljana v tem času. In nastanek v gradu na nek način datiran samo za samo razvozljavo lastništva kot takega. Dejstvo je, da so bile te raziskave arhivskega in dokumentarnega gradiva podprte tudi z samimi stavbnimi raziskavami, pri katerih so bile uporabljene tako arheološke metode, skratka bil je izveden georadar,
Izvedene so bile konzervatorsko-restauratorske in gradbene sonde, sonde poslikavo v vseh prostorih in delno tudi v metru. Izvedena je bila naravoslovna preiskava barvnih slojev fasadnih opleskov, geološka preiskava kamnitih elementov. Namreč pri teh kapitelih oziroma samih stebrih je izjemno zanimivo to, da so stebri v pritličju delujejo, kot da bi bili prinešeni ali pa obrnjeni, ali kakorkoli že temu rečemo, iz nekega drugega objekta, ali pa so bili zasukani. Namreč na notranji strani samih arkadnih hodnikov so opazne sledi izpiranja vode in ne toliko na zunanji strani. S tem namenom so bile izvedene tudi pač, bomo rekli, raziskave same kamnine kot take, ki sicer, kajti domnevalo se je, da so bili mogoče prenešeni iz Neovidonija, časa Rima, no? Vendar v bistvu ta teza potem ni bila neovržena, ne potrjena kot taka. Sama, bom rekli, pozidava, medtem ko so stebri v nadstropju, so bolj, bom rekli, geološko homogeni. Naj omenim pa tudi, da so v sklopu stavbnega razvoja oziroma raziskav samega stavbnega fonda bili odkriti tudi, bom rekli, kapiteli v samem južnem traktu, v pritličju je velika dvorana, kateri so bili zaprti oziroma zazidani. V teh, bom rekli, raziskavah same stavbne substance pa je bilo dokazano, da se za pozidavo skrivajo enaki kapiteli oziroma antikizirajočih oblik, kot na samem arkadnem dvorišču. Geofizikalne raziskave, bomo rekli, tega južnega trakta, skratka vizavi samega vhodnega trakta, niso dale najbolj zadovoljivih rezultatov, zato ker so tam je bila tlakovana, še vedno je, bomo rekli, na nek način uporabljena zbita glina, ki zaradi samega, bomo rekli, georadarja pač ni bilo moč odkriti. Da bi pa v tej fazi posegali oziroma odpirali in regulirali same tlake in pa samo stavbno substanco v večji meri, pa absolutno ni priporočljivo. Zavedati se namreč moramo, da je to, če ne vemo natančnega poteka gradbenih del oziroma njegovega sosledja, odpiranje gradu v konstrukcijskih elementih letega je nezaželeno, kajti propad gradu bi se lahko hitreje pač bi ga lahko samo zgolj pospešili. Sploh zato, ker danes vemo, da dokler se izvede projektna dokumentacija, dokler potem dejansko pride do izvedbe, so lahko to, bomo rekli, precej dolga obdobja kot taka. Naj pa povem, da, da so pa arheološke raziskave pokazale obstoj gradbenih substanc v samem širšem območju spomenika. Govorimo predvsem o oranžeriji, ki ste jo videli, ne? So pač temelji, njeni so natančno znani in tako naprej. Dejstvo pa je, da bomo rekli, da je bilo to ožje območje samega grotu očiščeno vegetacije, medtem ko pa širše območje pa ne v celoti, zato se pa nadaljne tudi predvideva, da se bo izvedel še bomo rekli, raziskava, ki jo uporabljajo naši arheologi, govorimo o tako imenovanem lidarju, ki lahko zazna določene gradbene substance, če tudi je, bomo rekli, teren poraščen oziroma zasejen z vegetacijo. In na podlagi teh bi mora biti lahko tudi, bomo rekli, zunanščino, parkovne ureditve in vse ostalo, enostavneje oziroma bolje interpretirali kot tako. Dejstvo je, če pogledamo območje gradu, videli smo pač nekaj podobitev, bomo rekli, same parkovne zasnove, vendar glede na teren so tiste, so, bomo rekli, nekoliko, bomo rekli, polepšane oziroma olepšane. Ne? Dejstvo je, da sam teren, ki je na nek način predvsej v terasah oziroma strmo padan vzdor, ravno čisto take ureditva, taka ureditva ne bi bila možna. Izvedena je bila tudi arboristična, bomo rekli, gospod Mosnak iz arboretuma je pač pregledal tudi drugine, skratka, da se ugotovi, ali so katere starejše oziroma ali je bila možna kakršnakoli rekonstrukcija botanik vrst pač drevnin in ostalega, da bi se to mora biti lahko ponovno uporabilo oziroma zasadilo na soboden način. Nažalost, nasi arhivi ne vsebujejo, bomo rekli, popisa nekih drevnin oziroma na kakšen način so bile te parki oziroma ta pripadajoče zemljišča
zasajena, s katerimi vrstami, sortami in tako naprej. Tako da vse, kar nam je ostalo, je to, kar je po domačem povedano materialne substance, ki pa seveda rapidno propada. Tako da tukaj, kar se tiče same zunanje ureditve, ne, na nek način je, so bile prepredene kot take, imamo pač koncesijski kataster, ki je dokaj verodostojna listina, na podlagi katere lahko se nekaj zgodi. Kar se tiče, imamo pač nekaj upodobitev, izvedene, tako kot sem povedala, so bile pač, imamo nekaj sledi nekih grajenih struktur. Tako da samo območje oziroma ureditev samega prostora okrog gradu, tukaj dopušča možnost, bomo rekli, tudi neke sodobnejše reinterpretacije v navezavi na neko novo rabo gradu kot celote. Kar se tiče gradu kot arhitekture, skratka, vedno moramo govoriti o območju in o gradu kot takem. Pa mora biti, naj poudarim še to, da vedno se pri gradovih srečujemo z, bomo rekli, nekimi dostopi, leti so bili parkiranje, skratka, z vsemi temi zadevami, ki so danes infrastrukturne zadeve, ki so danes nepogrešljive. Tukaj mogoče je prednost tega gradu, da je vendarle ob neki glavni cesti, da je možnost ureditve nekih, bomo rekli, večjih parkirnih mest na območju, kjer ne bodo, ki ne bodo degradirala oziroma ki ne bodo moteče vplivala na vizualno dojemanje samega gradu kot takega. Grad, no, stavbna substanca kot taka, kot sem že omenila, skratka, oziroma kot je že pojasnil moj predhodnik, govorimo o izjemno kvalitetnem renesančnem gradu, katerega tudi baročne predelave in kasneje 19. stoletje niso, bom rekli, spremenile njegove prvotne zasnove, ampak so ga na nek način bile izvedene z namenom zgolj dviga nekega bivanskega ugodja kot takega. Mora biti je zanimiva ta, naj podarim, ta baročna fasada, no, ki je po rezultatih raziskav in pa tudi ostankih, predvsem v Avstrešju, je razvidno, da je prvotna renesančna fasada stala, bomo rekli, cca 2 metra za njo, in potem so postavili kot neke vrste baročno kuliso spredaj. V Avstrešju so namreč še ohranjene neka odprtine, ki nakazujejo, bomo rekli, da so bila prvotna in so danes v Avstrešju, kar ni logično, ne na zadnje okno so vedno gledala ven. Ne. Tako da lahko rečemo, da je grad v dokaj zadovoljivem stanju bil. In grad je ravno tako bil pregledan tudi z vidika, bomo rekli, neke statike kot take. Pregledal ga je, bomo rekli, naš konzervator statik, ki je ugotovil, da v bistvu je stavbna substanca v izjemno dobrem stanju. Govorimo o gradu namreč, ne govorimo o neki novi gradni. In da jo je moč sanirati, bomo rekli, za nekimi običajnimi sredstvi, ki so uveljavljena pri prenovah starejših objektov. Velja pa poudariti tudi nekaj namreč, da kljub temu, da je bil grad naseljen z stanovalci, bomo rekli, iz, bomo rekli, šibkejšimi finančno in tako naprej, pa je vendarle ta vzdrževanja, ki so bila, niso, bomo rekli, korenito posegla, skratka ni se odstranjevalo, ampak se je zgolj vse skupaj preplastilo na nek način. Ne. Tako da predvsem v prvem nadstropju, ko govorimo o reprezentančnih prostorih z saloni, lepšimi pač prostori namenjenimi gospodi, lahko rečemo, da imamo tako v vzhodnem in v severnem in v južnem traktu ohranjene, bomo rekli, tako baročne poslikave, ki se luščijo izpod ometov, medtem ko je pa zahodnem traktu, pa lahko rečemo, da so se pa pod beleži in ometi pa kažejo podobe teh sob za čas Anastazije Bruna in njegove žene. Lahko rečemo v bistvu, da je zelo zanimivo, ne, ta Biedermeierski, na primer, najbolj fascinantno je bilo, bomo rekli, sondiranje, kolegica, ki ga je izvajala, je ravno tako tudi prisotna,
Ko so pogledali v sobo, na primer poslikano za nekimi, lahko rečemo, orientalskimi vplivi oziroma azijskimi in tako naprej. V bistvu po izvedenih raziskavah lahko rečemo, da je dejansko prvo nadstropje, severni in južni trakt, v grobem rečeno, bomo rekli, kažejo neke prvine oziroma ostanke še baroka. Lahko rečemo, da so še vedno ohranjeni, bomo rekli, baročno pohištvo skupaj z parketi, položenimi v samostanskem vzorcu, na ribe kosti in tako naprej. Ohranjeno je stavbno pohištvo, skratka govorimo o kasetiranih vratih, o oknih. Medtem ko pa v tem traktu tukaj pa lahko rečemo, da je neko 19. stoletje tisto, ki je izjemno kvalitetno. Upodobitve same grofice zlahka, še danes na nek način lahko zlahka prepoznamo natančno prostor, katerega je poslikala, torej je bila fotografija prikazana tudi na PowerPointu. Lahko rečemo, da samo raziskave, ki bi destruktivno posegle v sam spomenik oziroma ki se običajno izvajajo skupaj z statičnimi ukrepi, skratka, ko se odkriva neka, ko se sanira, bomo rekli, medetažna konstrukcija oziroma in tako naprej, le te raziskave na nek način v tej fazi niso bile izvedene. Vemo pa, kot sem pojasnila, tukaj je bila ustanovljena posebna multidisciplinarna skupina strokovnjakov, skratka od umetnosti zgodovinarjev, arheologov, geologov, krajinskih arhitektov, skratka spektr statikov, gradbenikov, skratka ljudi, strokovnjakov različnih profilov, ki so, menim, da izjemno kakovostno zastavili to nalogo. Naj pojasnim, sama v bistvu na nek način sem prevzela to delo od starejše kolegice, ki je že v prejšnjem letu zapustila naše vrste in šla v pokoj, no? Tako da ona je bila na nek način, bomo rekli, vodja teh umetnostno-zgodovinskih in pa stavbnih raziskav. Alenka Železnik meni, da s tem dolžnim spoštovanjem do svoje kolegice moram pohvaliti njeno delo in ne nazadnje ves trud vložen v sestavo vseh podatkov, kajti vedeti je potrebno, ne vem, arheolog pač odkrije nekaj, umetnostni zgodovinar nekaj, potem je pa potrebno vse te plasti nekako zložiti skupaj in jih ustrezno tudi interpretirati. Glede na nadaljne delo, bom rekla, gospoda Zapača in vseh ostalih umetnostnih zgodovinarjev, se teze na nek način oziroma ki postavljene v tem konzervatorskem načrtu, so se lepo zložile skupaj, vsekakor pa je, bom rekli, dela na še veliko, lahko nas čaka tudi še še kar nekaj presenečen. Sploh v tem, bom rekli, južnem delu, kjer se domneva, da so najstarejše gradbene substance, ki pa, kot sem povedala, izkopile teh pa v fazi, ko ti nimaš, bom rekla, podpiranja in ustrezne mehanizacije, pač jih je nemogoče izvesti. Kakšno je stanje gradu danes? Tukaj moram dejansko pohvaliti občino Krško, da zelo, zelo dobro skrbi za grad. Grad je zaklenjen, nažalost pa je bil v zadnjih časih predvsejkrat, bom rekla, problem vandalizma oziroma različnih ljudi, ki van mutirajo. In ob zadnjem ogledu konkretno so na primer zasilno razsvetljavo, ki je bila pač razpeljana po gradu, tudi odstranili oziroma pokratili vse, kar je dišalo po bakru. Je pa v letošnjem letu, kako mi je znano, so tudi organizirali posebne alpiniste, da so pregledali streho in zamaknjene strešnike in semenjake pač ponovno položili na prvotna mesta. Skratka, tukaj govorimo o izjemno visoki zavesti o kulturni dediščini občine, ki budno bdi nad spomenikom. Dejstvo pa je, kot se vsi zavedamo, če je grad prazen, skratka ni ogrevan, je problem v bistvu, nastane problem vse hitrejšega in hitrejšega propadanja same gradbene substance kot take.
Nažalost nismo vsi tako zelo zavedni, ne? Okna so na primer ponekod odnesli, da ne bo pomote, vse okenske odprtine so bile zaščitene, ustrezno zaščitene, vendar za taka, bomo rekli, zasilna zaščita je krvavi, ne krivi grave, da jo odstranijo in s tem povzročajo dor in to ni voda v samo sam grad. To bi bilo na kratko, nadaljevali pa kaj več. Grad je sicer v lasti države, ampak občina Krško, ne, ima zelo velike želje, da bi ta grad prevzela, ima tudi načrte z njima, ne, da bi tam bila nek center za jedrske odpadke, če se motim. Če se ne motim, gospod Stanko, vi ste župan občine Krško, kako lahko vi predstavite svojo vizijo občine, da bi tega gradu? Naj vas najprej popravim, ne, občina Krško nima tudi hudih želj, da bi grad prevzela. Seveda pa si želimo, da bi ta grad, ki konečno stoji v občini Krško, da bi dobil neko svojo vsebino in predvsem, da bi ga obnovili. Mi smo en grad že prevzeli, to je bil grad Reichenburg, ki smo ga tudi uspešno leto 2012 z evropskim denarjem obnovili, deloma naš, deloma evropski. Ravno tako smo še nekatere druge spomenike in moram reči, da to predstavlja zdaj v nadaljevanju kar precejšno breme za občinski proračun. In novih bremen se vsekakor ne bi želeli. Seveda, če druge poti ne bo, bomo mogli tudi o čem takem razmišljati, da bi pač se bolj aktivno vključili v to obnovo. Bi pa potem želel predvsem spomeniti na to, da je v celi kronologiji, ne, ki je šla pa skozi ta leta, da je leto 2007 bil z ministrstvi, torej z vlado, bom rekel tako, to večina ministrov razvoj kulturnega so podpisali tako imenovan protokol, v katerem je bila določena vsebina in tudi način financiranja obnove tega gradu. Ta protokol se je nanašal na umestitev odlagališča za nizko in srednjo radioaktivne odpadke v občini Krško in imamo sicer več teh protokolov, mislim, da jih je 6, za različno področje, ne eden med njimi bi tudi ta. In sicer ideja je bila, da bi, torej neka osnovna, da bi se v ta objekt namestile določene dejavnosti, ki bi bile povezane z nuklearko, to gre predvsem je bilo mišljeno, torej sede Šara, to je agencije za radioaktivne odpadke, vendar je poleg tega še cel kup drugih vsebin. Pred kratkim smo ravno ministrstvo naslovili opet en dopis, s katerim smo jih spomnili, kaj vse je bilo dogovoreno v vseh teh letih, torej kakšne ideje vse so bile dane na mizo. Kot pravim, da na kratko rečem, torej občina Krško si ne želi biti lastnik, želi pa, da bi se takrat obnovil. Če bo potrebno, bomo tudi sami prispevali kaj zraven, če bo takšen konzorcij nastal, ki bo pomembno je, da se nekaj zgodi, ker grad seveda nezadržno propada in ne glede na to, da poskrbimo, da je kakšen strešnik na mesto, tam, kjer ga je odneslo in podobne stvari, vendar ga čas in vandali naredijo svoje in škoda bi bilo, da bi takšen grad s toliko zgodovine v sebi propadil. Sredstva, ki so potrebna za to, se gibljajo nekje od 3,5 do 7 milijonov, različne variante so bile rečene. Lahko rečem, da je bil grad Reichenburg, ki je po obsegu nekaj večji, obnovljen za približno 5,5 ali 5,2 milijona evrov, s tem, da je res temeljito obnovljen od temeljev do strehe, tako da mislim, da tukaj bi bilo celo nekaj manj posega potrebno, to je moja laična ocena. Skratka, sredstva za to bi bila lahko tudi iz vlada za razgradnjo, kajti protokol, ki smo ga podpisali leta 2007 z vlado, govori o tem, da je cena za umestitev odlagališča, torej za zemljišče, če bi rekel, je tudi obnova tega gradu. Tako da bi se lahko iz tega sklada, ki je pa danes poln, bi se lahko tudi pristopilo k obnovi tega gradu. Skratka, po mojem mišljenju treba neke politične volje in bi lahko ta grad obnovili. Gospa Kuševič, mislim, da je... Kako kaže z obnovo? Najprej, da se navežem na ta protokol, ki je v leta 2007 ponujen v podpis Ministrstva za kulturo. Vlada je sprejela neke sklepe, pač, da ne bi
bi se grad obnovil, da bi ministrstvo grad obnovila pomočjo, pač, da bi noter bil pač ta agencija za radioaktivne odpadke in druge dejavnosti nam je pa poiskala občina Krško. Vendar denar za obnovo bi pač morala ministrstvo za kulturo zagotoviti iz kvote, ki ga ima ministrstvo za kulturo namenjena za gradove. Ker pač denarja ni bilo, zato ni prišlo do obnove. Je pa ministrstvo se skozi ves čas vključno z občino trudilo, da bi prišlo do prenove. Tako da smo že v predhodu naredili določeno dokumentacijo od konzervatorskega programa, potem investicijsko dokumentacijo, arhitekturne posnetke. Tako da no, potem so zadeve potem zastale, ne? In odkar so se vsi stanovalci izselili z gradu, razen vzdrževalni del ministrstva, pač drugih del na gradu ne izvaja. Pred leti se pojavlja ideja, celo, da bi se grad prodal, ne? Ko se je pač to po zakonu veljava, da je možnost tudi prodaja gradov. V lansko leto je bila celo ena javna dražba izvedena, na katero sicer se, hvala Bogu, nišče prijavil. Tako da grad je še vedno državni lasti. V letošnjem letu pač novo ministrstvo oziroma nova ministrica pač ni naklonjena več prodajanju, tako da trenutno se grad ne prodaja. Je pa zelo zainteresirano, da se gradove oziroma grad Čeraberski turen reši oziroma obnovi do te mere, da ne propade naprej. In to je tudi tega za naprej in tudi načrt, ki se ga moramo držati pri letošnjem planu aktivnosti za kulturne spomenike v lasti države, da pač pospešimo obnove tam, kjer so gradovi nenaseljeni, kjer bolj propadajo. In tem je tudi pač grad Čeraberski turen. Tako da se bomo z občino povezali, da bomo naredili neke aktivnosti, ki bojo pač začasno ustavljene propad in naprej. Bomo pa čakali boljše čase. Še Alenka, ne? Alenka, ti si bila že dolgo časa si bila zraven, ko so se delali načrti za obnovo tega gradu. Takrat si pa postala tudi direktorica Posavskega muzeja, ki načeloma ne bi pokrival celotno Posavo. Ne? Kako pa mogoče neke svoje izkušnje s Šreberskim turom in mogoče svojo vizijo, mogoče neka širša slika Posavja, kam pa še Šreberski turen v prihodnosti? Ja, lep pozdrav. Nekako od leta 2002 se je občina Krško začela intenzivno ukvarjati z objekti kulturne dediščine oziroma spomeniki, ki jih je v tej občini kar nekaj. In jaz mislim, da v teh 12 letih, ne recimo zdaj 13. leto, je občina zagotovo en primer izjemnih dosežkov. Ne? Takrat smo nekako eni skupini, ki je občina določila znotraj Valvoza raziskovalnega centra, iskali različne možnosti za različne objekte in lahko rečemo v bistvu, da so kar trije od teh takrat izbranih, ki so bili prazni ali pa za nekimi namembnosti, ki so mogoče manj sodila v tiste objekte, tudi obnovljeni. Tako da jaz verjamem, da so pričakovanje velika vseh, predvsem pa zdaj trenutno najbolj te mikrolokalne skupnosti, ki v bistvu čuti s tem gradom. Čeprav sam grad ima kar nekaj, isto bi lahko rekla, pomanjkljivosti, čeprav jih je Marija ni toliko označila. V bistvu ta cesta je to strukturo gradu in to moče gradu kar nekako izničila. Ne? Vse to, kar smo gledali, v bistvu zelo lepo in bilo neverjetno lepo urejeno. Zdaj več tega stanja dejansko zaradi ceste niti ni mogoče vzpostaviti. Bi pa upozorila še na to grobnico, ki pa je po odločbi Ministrstva za kulturo noben ni to imel, zato se zdaj dovolim to omeniti, nazaj v lasti družine. In v letu 2004 je bilo to takrat predočeno tudi občini. Ključi, mislim pa, da so še kar naprej v tistem predalu, v tisti pisarni, ker sem tudi jaz nekaj let delala. Kar se mi zdi zelo žalostno. Ne? Zdaj imam nič proti družini, da ne bo zgleda zdaj, da kaj proti Auerspergom, kakorkoli. Ampak grobnica, ki je bila v tistem času po velikih naporih Frančka Vardijana, ki je zelo čutil s tem gradom in s to grobnico obnovljeno v toliki meri, da je res bila ena najlepših grobnic na Slovenskem, ne? Če lahko rečem, en tak izjemen primer na grobne arhitekture,
na katere smo bila vsi ponosni, smo lahko tudi obiskovalce tja pelali, ne. Je dejansko zaradi tega nekako zdaj noben ne ve, kaj bi. Ne. Mi imamo tam enega gospoda, ki ga moramo tudi pohvaliti, gospoda Slavka Šribarja iz Krške, ki še vedno hodi okrog te grobnice po kosi, oziroma zdaj kosi že tudi komunala. Kostek je prav ime te firme in občina tudi za to skrbi. Ampak je škoda, ne, da v bistvu v tem kompleksu ta ena majhna enota, ki je zdaj v privatni lasti, a dejansko ta privatni lastnik za to enoto ne skrbi. No. Tako da to se mi zdi. Kar se tiče pa celote, jaz mislim, da v zadnjih letih je res toliko veliko raziskav z tega območja, da smo lahko izjemno veseli, da nam vse te podatke dajo možnost za interdisciplinarno in medinstitucionalno delovanje. In da v bistvu vsi ti gradovi v Posavju, da so v bistvu povezani, kar smo itak že vedeli, ampak recimo na neke načine je to potem še z novimi raziskavami in dognanji še bolj možno podkrepiti. In to, kar si mi tudi v Posavju zagotovo vsi, ki upravljamo z gradovi, želimo, da v bistvu se povežemo pri promociji, pri teh nekih vsebinah, ki jih moramo dodajati, predvsem pa pri prepoznavnosti celotnega območja, kot je v bistvu, mi smo si zadali v regionalnem razvojnem programu, da gremo, da govorimo o Posavju kot o deželi gradov. Zelo različni upravljavci gradov v Posavju, kar v bistvu sploh ni ovira, ampak jih večimo priložnost, ker recimo, če gremo od Sevnice, tam z gradom upravlja Javni zavod za kulturo, šport, turizem, mladino, grad Reichenburg je enota kulturnega doma Krško, potem imamo Mokrice, ki so v lasti Terem Čatež, Pišece, ki so v lasti države, Šrajbarski turen, ki je v lasti države, recimo, če se povezamo še s Kozjanskim, ja, sem hotla omeniti, ki je v domeni Javnega zavoda Kozjanski park in recimo pač naš Brežiški grad, ki je sedež Posavskega muzeja Brežice. Tako da jaz tukaj vidim predvsem številne priložnosti. Vsi si želimo, da bi te gradovi, ki so, če gremo še na polje iz dediščine na turizem in neko pridobivanje finančnih sredstev, ki se mi zdi zelo pomembno, res priložnost. Mi imamo v naši okolici kar nekaj zdravilišč s številnimi nočitvami, na katere so pač bolj izkoriščena, če tako rečemo, druga so manj, ampak v vsakem primeru vemo, da imamo tudi zelo dobro lego v avtocesti na tej poti iz zahoda na vzhod in obratno in da so tukaj res velike priložnosti. Zdaj, če se vrnem na vsebine, za konkreten grad takrat v 2002 je bilo ves čas priporočeno z vseh strani, da pač ne iščemo več nobenih muzejskih vsebin, ker dejansko je že takrat na gradu Reichenburg deloval muzej novejše zgodovine in tudi zdaj se je zelo ukrepila muzejska dejavnost, da v bistvu tudi pod sreda na nek način tako deluje javno, enako Sevnica z nekimi določenimi drugimi vsebinami, Brežice pa tako in tako že od leta 1949. In tako smo takrat tudi intenzivno iskali, ne? Zato so bile tudi te vsebine ves čas bolj povezane z nekim gospodarstvom, in z neko uporabo, ki bi pomenila tudi dejansko spostavljanje zdrževanja samega gradu po prenovi, kar si seveda vsi želimo, formula pa ne vem, če smo na slovenskem ali pa kjerkoli druge že našli, ne? Bi bilo pa, mogoče pa to primer, bi bil pa Šrajbarski turen lahko en tak primer, da se to tudi uresniči, tako da upamo na to. Mi bomo pa vsi z veseljem čim bolj sodelovali, ker če sodelujemo, so rezultati bili boljši, kar se vidi tudi iz tega, kar je bilo povedano. Okay, zdaj, za ta grad je predvidena ta sedež agencije za ravnanje z jedrskimi odpadki, ki mi zanima, a kljub tej bogati zgodovini je neka prezentacija te zgodovine, še posebej v navezavi z Anastazijo Sombrino kot enim takim najbolj prepoznavnim prebivalcem in nastikom tega gradu, pa ni predvidena. Namreč, Anastazij Grlin je tudi v Avstriji, bi rekel, bolj prepoznan kot pri nas, avstrijski turisti hodijo in sprašujejo in se, ne? Čisto, ne, ja. Tole, da bi se umestila sedež agencije za radioaktivne odpadke, to je bila v bistvu kot priložnost občine, da sploh obnovi grad. Tako da to nikakor s tem ne bi bilo zaprt grad, oziroma da bi bil cel grad s tem delom zaseden. Del gradu, oziroma večina gradu
da še vedno ostale prostor, namenjen tudi za ostale zadeve, tudi za predstavitev zbirke, recimo Anastazije Vodine, ostalih muzejskih postavitev. Tako da mora biti naj še bolj jasno, da v bistvu skozi te raziskave, ne, glede na to, da bomo stroko vseeno govorimo o sobah, ki so pač prehodne, dostopne z arkadnega dvorišča, se je nekako vedno bolj in bolj potrjevala v bistvu ta, da bi bila takšna namembnost pač ustrezna. Ne. Vemo, da pisarniška dejavnost oziroma pisarna kot take ne nazadnje ne potrebuje, po domač povedan, sanitarij v vsaki sobi, ne, kot bi jo naprimer neka hotelska ali kaj podobnega, kot je bila ideja. Kar je bila ideja nekoč v preteklosti. Vsekakor pa bi šlo tukaj pa za združevanje večjih rab prostora. Mora biti, ne vem, sama dvorana, o katero sem omenila, vas v pritličju, lahko tudi v navezavi na vinsko klet, ne? Skratka, ki je tudi nekoč bila del samega območja gradu in njihovih pristav. Dejstvo je, da se je treba pa zavedati, da ima grad veliko omejitev, no, na nek način, kar se tiče rabe kot take. Ne, ne nazadnje, že same, bom rekli, stopnišče vertikalne komunikacije, da imamo zgolj eno samo stopnišče, ki povezuje vse etaže od vrha do dol. Vse ostala stopnišča so nekako povezujejo naj se zgolj pritliče z nadstropjem oziroma nadstropje z podstreho in tako naprej. Skratka, vedeti je treba, da tukaj neke infrastrukture, kot je elektrika, kot je kanalizacija, kot so sanitarije, ni v tem gradu, ogrevanja ni. Skratka, ne, vse vendar za neko normalno rabo, ne, bi bil potreben vnos takih elementov. Je pa, kot smo povedali, predvsem to nadstropje izjemno občutljivo, določeni deli manj, ampak ne, tako da ravno ta pisarniška raba v navezavi, kot sem povedala, za nekimi, ne vem, mogoče bolj pa v javnim programom, pričo ali kakorkoli, bi bila dobrodošla. In mogoče zdaj še dali občinstvo priložnost, če bi kdo kaj vprašal, ko je delo, prosim, gospod Ploša. Ja, jaz sem v tistem času, ko se to dogaja, sem bil še na ministrstvu, zelo spoštujem seveda delo gospe Kuševič. Vem, da je skrbna in tako naprej, ampak vem pa, da ona ni kriva za ničesar, kar se na ministrstvu dogaja. Zato, ker tukaj gre za to, da mi pravzaprav denarja, politika denarja ne da. Za obnovo kulturnih spomnikov denarja ni od nikoder. Takrat je bilo, ko sem jaz na ministrstvu, približno, če se namotam, okoli 100 milijonov evropskega denarja, ki ga pa minister ni pustil, da se izkoristi, zato, ker je rekel, da moramo potem, če ne bomo tega obnovili, tako kot Evropska skupnost predvideva, bomo mi vračali to in vračamo še celo naš delež 20% tega denarja. To se pravi, iz tega ni bilo nič. Sprejeli smo potem zakon o spomniškem varstvu, ki je katastrofa, mislim, z 31. členom in tako naprej. In dogaja se to, da na ministrstvu pač dobimo zlasti, mislim, če tukaj omenim kolego Igorja Sabača, ki je poslal to pismo, ki ga je poslala njemu ministrica, v katerem govori, zakaj so podrli Rakuša v mlin, govori, kako je to sicer zelo fajn, da se nekdo zauzema za to, ampak da so gradbeniki ugotovili, da se to ne da popraviti. In tako bo šli vsi gradovi naši, tog časa bo to propadalo, da bo pač zrel, da bo prišel nekdo iz zavoda za razkavo materialov ali pa od drugot in bo gotovo, da grad ni več, da ni več varen za bivanje in se bo enostavno ga bo začel podirati. To je usoda naših gradov, tako se dela. Mislim, politika se absolutno ne briga za to, ne daje denarja. Mislim, to, kar dajemo mi za obnovo gradov, je tako minimalen delež, da nas je lahko sram pred celo Evropo. Mislim, to, tako, na ta način to ne gre naprej. In dokler ne bomo mi spremenili v bistvu cel sistem spomeniškega varstva, ki je zdaj samo še, mislim, lahko rečem, Zavod za varstvo kulturne dediščine, v bistvu pogreben zavod za spomenike. Mislim, dokler se ta stvar ne bo spremenila, ni nobenega upanja, da se bo tudi stvari izboljšale. Imamo Dornavo, ki je prazna, imamo cel kup gradov, ki so tudi v lasti države, ki so prazni, kaj je z Borlom in tako naprej. Ne vemo, kaj z vsemi temi stvarmi delamo, mi samo opozarjamo, zgodi se nič, zato ker ni denarja od nikoder. Mislim, tukaj je zdaj glavni problem seveda je v glavah politikov, ki se tega ne zavedajo. Problem je pa tudi v tem, da so naši gradovi več ali manj vsi izropani, nimate vsebin not,
In je težko, mislim, recimo na Češkem imate približno 100 gradov, ki so v lasti države, ki so vsi oskrbljeni in v katerih hodijo obiskovalci pa zelo od enega gradu do drugega. Pri nas se tega ne dogaja, mi pač, mislim, naša reklama je seveda Postojnska jama, Lipica in tako naprej, nihče ne govori o gradovih, mogoče o predjamskem gradu, ampak drugačni. V bistvu treba je spremeniti sistem, treba je zamenjati celo vrsto ljudi, ki so, mislim, vem, da sedanji vodja, mislim, recimo direktorata za kulturno dediščino ali pa gospa, ki to vod, mislim, še vedno, mislim, nima nobenega občutka za to, ne je to prav vsem. Mi imamo, pravzmo, na papirju vse drži, ampak v praksi se pa to podira. Toliko. Tudi direktorica direktorata za kulturno dediščino kar nekaj let in sem aktivno sodelovala tudi pri marsikateri obnovi. Tako da pravzaprav se v eni točki strinjam z dr. Prelovškom, da je se strinjam z gospodom Prelovškom, da je situacija obnove kulturne dediščine ne samo gradov v Sloveniji katastrofalna. Če pogledamo samo finančno stanje, od leta 2004 pa do leta 2013 je v Sloveniji upadel znesek za obnovo kulturne dediščine ne 100%, ampak 130%. To pomeni, da niso ogroženi samo gradovi, pravzaprav imamo v zadnjih letih na prenovi grajske arhitekture relativno dobre rezultate. Če pogledamo samo tiste, ki so bili prenovljeni z evropskim denarjem, prenovljeni so bili 3 občinski gradovi in še 10 drugih gradov iz obeh perspektiv. V nadaljevanju, v perspektivi 2014-2020 tega denarja ne bo, ker pač Slovenija kot celota ni prepoznala kulture kot samostojne politike, tako da v bistvu evropskega denarja za prenovo grajske arhitekture pa tudi druge kulturne dediščine žal ne bo. Možno bo koristiti posamezne segmente v okviru drugih evropskih projektov, kot so razni čezmejni projekti, vse ostalo žal ne bo mogoče. Se pa ne strinjam s tem, da v bistvu na segmentu prenove ni bilo ničesar narejenega. Vsi, ki delamo na prenovi kulturne dediščine, se zadnja leta močno trudimo, da bi premaknili, v bistvu, da bi poskušali ohraniti našo kulturno dediščino, da ne bi prihajali do takih problemov oziroma takih incidentov, kot je bila rušitev Rakušovega mlina oziroma ki se še vedno ruši. Žal vsi skupaj mogoče preveč energije zgubljamo s tem, da stroke ubijajo ena drugo med sabo, kot pa da bi stroke stopile skupaj in da bi skupaj najdel konkretne rešitve. Recimo predstavljen je bil konzervatorski načrt Šrajbarski turen. To je en lep primer interdisciplinarnega dela in jaz mislim, da bi mogle počasi vse stroke v Sloveniji stopiti skupaj in da ravno take okrogle mize, kot so te, ki jih vi pripravljate v okviru inštituta, so en dober povod in zgled pozitivnega sodelovanja in da bi na ta način lahko premaknili miselnost ne v naših glavah, tukaj nas prisotnih, ki smo pač prepričane, ampak v glavah tistih, ki imajo možnost vpliva na boljše ohranjanje kulturne dediščine. Tako da v bistvu bi poudarila, da je naša naloga v nadaljevanju, da poskušamo na čim večjih mestih opozoriti, kaj se z našo dediščino dogaja, pa naj bojo to gradovi, arhitektura 20. stoletja ali pa posamezni anonimni spomeniki etnološke dediščine, ki je pa pravzaprav najbolj na udaru in jo izgubljamo praktično vsako uro dneva. Jaz bi mogoče sem še to upozorila, da ta ideja ni bila samo ideja prodaje kulturnih spomenikov, do ideje prodaje gradov je prišlo iz naslova Računskega sodišča, ki je zahtevalo od države, da se obnaša kot odgovorni lastnik in gradove, ki jih ne more sama obnoviti država, pač ponudil prodajo. Uspešnost prodaje je vsem evidentna, prodal se je en sam grad od 9, to je grad Socka. Hvala lepa. Za minimalni denar, seveda. Tudi kaj bo rad od tega? Je pa drugo vprašanje. Ja. No, jaz bi samo podprl stališča kolegice Damjane Pečnikove. Problem je v tem, da vsaka stroka poskuša reševati probleme, ki jih najbolj občuti po svoji plati in da je tega povezovanja premalo. Ne. Nespovitno dejstvo pa je, da bo država morala v dediščino investirati več. Ne. In da to, kar dajemo za dediščino, kaže tudi naš odnos do nje
in ta odnos je v splošnem katastrofalen. Je veliko hujši, kot smo si predstavljali, da v resnici je kdajkoli. Mislim, da smo v preteklih desetletjih dosegli znatno višji standard na tem področju in da smo neke nove modele reševanja kulturne dediščine z državno zasebnimi partnerstvi in podobnimi zadevami uvedli, potem, ko smo že subvencionirano dejavnost zavrgli in tako naprej, in da bomo tukaj lukno. In čestitam ekipi in vsem sotrudnikom projekta Šrajbarski turn, pa projektov, ki so tako uspešno bili izvedeni v občini Krško in upam, da jih bomo lahko videli v prihodnje še več. Jaz bi še, pardon. Se upravičujem, da tudi zelo kratek. Pa Franca Lazarini, Umetnostno-zgodovinski inštitut in FF Univerza v Mariboru. Se upravičujem, ker sem v bistvu zdaj zadnjih 15 minut šele prišel, sem imel prej druge obveznosti, upam, da ne bom govoril stvari, ki so bile že šestkrat povedane. Kot solastnik enega drugega dvorca vidim še en problem, pa se drugače strinjam tako z gospod Pečnikovo kot z dr. Smrekarjem. Problem je tudi v tem, ne samo, da je pač sredstvo za kulturo vse manj, ampak je problem tudi v tem, da nam, lastnikom strani države, praktično ni dana nobena resna olajšava. Jaz zmeri ponavljam kot en papagaj in se upravičujem tistim, ki ste to že stokrat slišali, tudi nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča plačujemo občinam in to recimo ni nikjer urejeno, da bi mi bili deležni nekih olajšav. Recimo, prvi zakon o spomeniškem varstvu, ali pa eden prvih iz leta 48, v najhujšem komunizmu je imel določene olajšave za lastnike. Današnji zakon iz leta 2008 tega nima. In mislim, da ja, super, bo nekdo kupil grad, ga bo obnovil, jaz sem za, da se to zgodi, ampak kdo bo pa kupoval te stavbe, če nima popolnoma nobenih olajšav? Prosim lepo. Ko bojo pa enkrat te zadeve urejene, ko bomo še o tem začeli premišljati, pa mislim, da se bo tudi marsikaj premaknilo na boljše. Sem toliko sem hvala. Jaz sem lastnik tudi spomenika državnega pomena. Ravno plačujem, mislim, davk. To je popolnoma nesmisel, tega se nikjer ne dogaja. Po drugi strani pa stvari ne bojo toliko časa boljš, dokler bo pri nas lahko minister za kulturo kdorkoli. Mislim, ki ga potegnejo odkodarkoli in ga potem vi izobražujete in potem preden ga izobražite, že pride naslednji in se ne splača ta stvar sploh. To se pravi, pri nas je problem v tem, da pravzaprav od osamosvojitve nismo imeli ministra, ki bi ga izredno zanimala kulturna dediščina. Mislim, vsi so bili na drugih področjih, knjiga, film in ne vem kaj še vse, živa kultura, medtem ko za kulturno dediščino ni bilo to. Kulturna dediščina je bila vedno na ministrstvu neki, odkoder se je ta denar jemal in se je dal drugim, zato da so bili tihi in ne bilo mir. Samo še jaz dopolniti, se strinjam z gospodom doktorjem Lazarinijem, kar se tiče davčnih olajšav na Direktoratu za kulturno dediščino, se vsaki znova, vsaki garnituri pripravi, kaj bi bilo potreba na tem področju narediti. Vedno se omenja tako imenovana spomeniška renta, ki zelo dobro funkcionira pri sosedih Hrvatih. Vedno poskušamo doseči olajšave za lastnike kulturnih spomenikov. Strinjam se tudi, da posamezne občine so pač imele posluh in so pač davek na stavno zemljišče odpisali lastnikom kulturnih spomenikov. Zadnji primer, s katerim sem se jaz soočila, je, da je recimo grad Trebnje, vsi poznate, eden od mnogo slabše stanju, kot je recimo Šrajbarski turn. Pred leti ga je kupil privatni lastnik in občina mu je v lanskem letu zaračunala 170.000 evrov nadomestila za stavno zemljišče, pri tem, da bo vložil nekaj milijonov v prenovo. Skoda. Se strinjam popolnoma. Problematiki kulturne dediščine pristopati sistemsko in strani države več vlagati, ker med drugim je tudi, ni to samo vlaganje v kulturno dediščino, ampak je to tudi povezano s turizmom. Ne? Turizem je ena od teh panog, za katere pravijo, da ne bi pravzaprav rešila to na krizo. Ne? Zdaj pa, če se samo še za konec povrnemo k šrajbarskemu turnu, kaj konkretno, kakšni koraki so zdaj potrebni, da bi se to stanje premaknilo z mrtve točke? Kaj bi recimo bil zdaj
prvi korak? Vsak grad rabi upravljavce, v bistvu uporabnika, ne, vsebino. In če bi dobili, recimo, če bi se recimo občina bila zainteresirana, oziroma ja, občine recimo, če bi bila zainteresirana, da bi se preč ona postala upravljalec, ministrstvo pač ima možnost oziroma javnemu zavodu, če bi ga ustanovila, in da bi ga ona pač potem prevzela. S tem bi bilo pač olajšeno, s tem dobi pač grad vsebino in potem še vedno lastnik vlaga, ampak dogaja se, ne? Se pač nekaj se pač na gradu lahko dogaja in tudi oziroma upravljalec lahko potem tudi na raznih drugih razpisih prosi za denar, ne, ne samo. Se pravi, če bi bila občina, a je občina zainteresirana, da bi postala upravljalec? Tako, sada vedno se obrača nekako v tej smeri, ne, občine. Ja, mi smo zainteresirani, da bi se tam nekaj dogajalo, ampak se bojim, da zdajšnjem stanju se tam ne bi veliko dogajalo, ne, ker se pravzaprav ne more, ker ni zadeva pravzaprav v takem stanju, da bi se lahko kaj dogajalo. Jaz sem že prej malo namignil, ne, v tej smeri, ti protokoli so lahko upravičilo za to, da se dobi neka sredstva. Pa ne rečem, da mora biti z kulturnega ministrstva. Ne. Takrat je to bilo, bilo je predvideno, da ne bi se financiralo z evropskega denarja. V enem projektu je to uspelo, celo v dveh, ne, Menzingerjev hiša pa grad Reichenburg je uspelo, v tem primeru pa ni uspelo in pač nismo dobili evropskih sredstev, zato je zdaj pač tak status, kakršen je. Ampak kljub temu jaz mislim, da še zmerom obstaja obveza, meč mi smo v naše okolje le sprejeli odlagališče nizko in srednjo radioaktivnih odpadkov in kot posledica tega je pač tudi neka cena, ki jo mora dati širša družba za to, da je tisto odlagališče tam in eden izmed tega, izmed te cene je tudi obnova tega gradu. Sredstva za to pa ni gredo, ni nujno, da gredo iz ministrstva, pač pa lahko gredo iz sklada za razgradnjo, ker je pač umestitev tega objekta del razgradnje. In če imaš ti nek zemljišče, moraš plačevati tudi komunalni prispevek in tako naprej. In en del tega prispevka je lahko tudi to. Pravim še enkrat, če bi bila politična volja, da se iz tega sklada lahko vzeme za to iz obnovo, potem bi se lahko ta grad tudi obnovil. To je pa glavni problem, tukaj ne gre toliko za upravljalca, pa eno, drugo, tretje. Tudi to je problem, normalno, ki ga mi vidimo recimo zdaj v drugi fazi, ko imamo grad Reichenburg, imamo kar dost problemov, recimo nek način, da najdemo prave vsebine, ker ti gradovi na koncu konca pomenijo samo breme za občinske proračune ali pa za privatne žepe, če ima nekdo pač v privatni lasti takšen grad. Ampak bistvo je v tem, da daš temu gradu neko vsebino. Ta vsebina mora biti tudi taka, da ima nek ekonomski donos, se pravi, da se začne obračati in da pomeni posel. Posel lahko pomeni v smeri turizma ali česa druga. Mi smo našteli tukaj nekih 15 točk, v katerih vidimo priložnosti. Ni samo arao tisti, ampak je tudi, konc koncu je tukaj sta gen nek, imamo nekaj bogatih družb, ki bi lahko tudi za protokolarne namene ta objekt uporabljali in tako naprej. Vem, da to ne moramo kar tako na neokrogli mizi zmisliti, kaj vse bi se v tem gradu lahko dogajalo, prav gotovo pa je tako vsebin na izboru. Pravim, pomembno je, da vemo, kaj bomo nam dali, pa skod bomo financirati. To je to v bistvu. Zavod ustanavljati, da ali ne, to ga lahko kadarkoli ustanavljamo ali ga pa kam prilepimo. Ponavadi je ustanovitev novega zavoda pomeni toliko in toliko fiksnih stroškov, ki jih treba zopet na nek način od nekje plačevati. Občina Krško ni tako bogata, da bi lahko imela veliko teh zavodov. Enega, dva, že imaš, tri, mogoče, kje več, pa ne. Potem se pa stvar neha. Skratka, zelo smo zainteresirani, da se stvar uredi. Pripravljeni smo zraven sodelovati tako ali drugače, tudi z denarjem, pravim, pa tudi z idejami, kar je najbolj bistveno. Potem, ko bomo pa enkrat tako daleč, da bo objekt obnovljen, da bo v funkciji nazaj, takrat pa lahko tudi pomagamo pri samih vsebinah. S tem, da se pravim še enkrat pričakujem, da se bi tudi država na tako drugačen način zraven vključila, tudi z idejami, kaj bi se lahko se tam, da to vsebino dati. Se pa zlogica zdaj nastane državi. Tako kot vedno, ampak mi smo prišli do konca. Mi smo tudi obnavljali gradove, so kateri že govorili. Da na začetku dogovorjena vsebina, zdaj se pa pač na koncu se pa tist, kjer bi naj bi imel uporabi grad, se pač zadeva obrla. Ne? Tako da je grad ostal spet v upravljanju ministrstva za kulturo in mi smo skoraj pred tem, da moramo vračati sredstva recimo v Evropi, ker gradovi
razpolagi niso v funkciji. Ne? Tako da v bistvu mi, preden gremo v obnovo, moramo vedeti, kdo bo grad upravljal, kaj bo noter, da se potem tudi lahko priče sredstva. To, da določimo vsebino, ne stane skoraj nič. Ja, ja. To stane nekaj časa, nekaj volje, malo razmišljanja in lahko to vsebino določimo. To lahko kadarkoli naredimo. Jaz upam, da glede na to, da je odločitev gre v tej smeri, da se gradovi naj ne bi prodajali, mi tudi smo proti tem, lahko rečem, da smo imamo tukaj zraven tudi odprto pismo, ki smo ga leta 2010 pisali ministrstvo, ko je prišlo do te namere, da bi se gradovi prodajali. Skratka, občina Krško ni, zato se ne strinjamo s tem, da bi se gradovi kar brez glavo prodajali. Vemo sicer, da jih danes ne moreš kupiti, oziroma drugače, ne moreš jih prodati, kupiš jih lahko, vendar ni nobenega, ki bi jih kupil. Skratka, to pa, da bi se dogovorili, pa nastane veliko. Ne? Lahko bi se usedli, dogovorili in določili, kakšne vsebine bi bile. Potem pa gremo naprej po tej poti. Mi smo uspeli zgrad Reichenburg po 13 mesecih obnoviti od temelja do vrha. Tukaj Alenka bila pozdrav. Nisposobno, nisem obnoviče ja, denarja. Jasno. Glede vsebin bi se vsekako potem navezali na ta konzervatorski načrt, ki je, ste rekli, že v veliki meri v bistvu raziskal to, ampak to ni objavljeno, ne? V bistvu ni objavljeno, če se bomo v bistvu narazali, da se pač nagradilo kot pamet. Na voljo je v knjižnici na Razvojatorskem centru, v Indok centru in ne nazadnje na naši območni noti je pač mogoče pogled. Ne? Drugače pa Indok center in Razvojatorski center ima to pač javne knjižnice in je to gradilo pač na voljo vsakmo. Tako da, to je to. Ne? Gre pa v bistvu za, ne, da ne bo pomote, ne? To je v bistvu usmeritve. Ne? In zdaj, zavedati se je treba, da pač, tako kot sem pojasnila, pri prenovah gradu ali pa katerekoli kulturne dediščine je pač potrebno upoštevati določene standarde in tehnične predpise. In na kakšen način jih umestiti, kako in kje, je pa seveda, bomo rekli, vodilo že opredeljeno v konzervatorskem načrtu, kateri prostori so tisti, ki so manj pomembni, kateri, kjer je možno pač, ne vem, po domač povedam, vzpostaviti toplotno postajo ali kakoli, ne, in kateri prostor je pa tisti, ki pač mora na nek način ostati prezentiran v neki v duhu časa, ki je zapustil na njem najkvalitetnejše sledove. Ne. Tako da definitivno pa je zdaj v bistvu pri nas na nek način korak, ko se definira raba, je projektantsko biro oziroma arhitekt, pač tisti, ki skuša potem določene vsebine, skratka neke vrste projektna naloga, ki skuša te vsebine logično umestiti notri, potem je naslednji korak seveda neko dogovarjanje, kje kaj, kaj bi bilo boljše, kaj ne bi bilo boljše, no? In potem, da se pride do PGD-ja oziroma projekta za pridobitev gradbenega dovoljenja, potem je pa še tisti ključna zadeva, ne, PZI. Naj omenim, da je konzervatorski načrt v tem primeru, oziroma tako kot določa pravilnik o konzervatorskem načrtu, so konzervatorsko-restauratorska dela tukaj tudi že finančno opredeljena, tako da se ve, kaj pomeni. Ne. Dejstvo pa je, da še vedno so lahko določena nepredvidena dela, ki jih pač zaradi neizvedbe raziskav destruktivnega značaja ne moreš naprej predvideti. Kar se tiče pa konzervatorsko-restauratorskih del, govorim tukaj o obnovi, ključnih prvin, skratka kamnitih stebrov, poslikav, rekonstrukcije, ne vem, restauriranja, konzerviranja, skratka tistih prvin, ki so še na objektu, pa je ta, bomo rekli, neka finančna konstrukcija bolj ali manj na nek način znana. Ne? Čeprav, kot povedano, ne, konzervatorski načrt je bil narejen leta 2009, danes je teh prvin že kar nekaj izgubljenih. Ne? Oziroma, v takem stanju do njihova obnova ni spodobna oziroma skoraj ne. Če, sem nekaj, zelo dobro je bila misel dr. Prelovška, ki je povedal, da žal gradovi niso prioriteta pri promociji naše države, pa je bilo zelo dobro, na temo je tudi tako. In tudi mi na regionalni ravni si zelo želimo, ne, da ne bi ljudje, ki prihajajo v Slovenijo, zapoznali samo Ljubljano, Bled, Postonsko jamo in mogoče še Piran. To pa je ena taka širša akcija, ki rabi veliko podpore, ne, da bi tudi še ostali deli Slovenije vstopili v ta v to lepoto Slovenije, ki je širše predstavljen, kamor mi
segmenti nikoli ne moramo, ne, ampak moramo biti prepoznani na tej državni ravni. To bi pa spet marsikaj prineslo. Veste, na Češkem, recimo, so mlade družine, ki so kastelani in vsi ti gradovi imajo svoje oskrbnike. Pri nas imamo samo to primer v enem gradu, mislim, in Snežniku in to je konc. Mislim, pri nas ni tega zanimanja. Mi moramo pač ustvariti zanimanje sploh za kulturno dediščino. Mi se do nje obnašamo, kot da jo nimamo, da je to nepomembno, ampak na kulturni dediščini temelji naša identiteta. Vkolikor ne bomo imeli dediščine, ne bomo imeli identitete. Mislim, mi lahko pišemo in vse to, ampak treba je to objekt videti. Mi smo v zadnjem času podrli že toliko enih stvari v Sloveniji, da sploh ne vem še, kaj bomo lahko našim zanamcem pokazali. Zdaj imamo konzervatorski načrt. Ta načrt bo ustal, če bo šlo tako naprej, samo še za arheologe, oziroma, ki bo lahko potem enkrat proglasil razvalino za spomenik državnega pomena. Mislim, tako to ta stvar gre, zaradi tega, ker se nihče od politikov ne zbudi, nihče od nikogar od politikov ta stvar ne zanima in pravzaprav smo narod, ki je zelo čuden. Mislim, tako, kot ga je Cankar opisal. Tem upam, ostajem optimist, da se nekaj lepo spremenil, mogoče tudi s pomočjo takih okroglih miz, čeprav zgleda mogoče tako akademske, ampak jaz mislim, da kamenček na kamenček, pa da se bo le mogoče premaknil v pozitivno smer. Kar se tiče vsebin, sem prepričan, da bi tudi naš ZRC tukaj z veseljem sodeloval, vsaj za naš inštitut sem prepričan, Zgodovinski inštitut in tudi kakšen drug inštitut bi zraven sodeloval. Zdaj, če še mogoče kakšen komentar v zvezi s šajbrskim turnom. Če ne, se vam lepo zahvaljujem, da ste prišli v takem velikem številu in vas vabim potem predvidoma marca na naslednjo okroglo mizo, ki bo posvečena gradu Krumburg.